Spoštovane in spoštovani, prisrčen pozdrav iz Domžal stadiona ob Kamniški Bistrici. V športnem parku v Domžalah čakamo na predzadnjo tekmo 34. kroga v prvi ligi Telekom Slovenije. Pomerili pa se bosta ekipi tretjovrščenih Domžal in sedmovrščenega Krškega. Domžalčani so si že zagotovili tretje mesto in s tem nastop v Evropi, Krčani pa po včerajšnjem porazu Triglava doma proti Aluminiju zagotovo ostajajo med prvoligaši. Igralec, ki se je preselil v Krško, oziroma bolje rečeno vrnil v Krško, prav iz Domžal, zdaj pa brez ofsajda priložil za Krčane in gol! Nič proti ena. Ester Sokler je premagal vratarja Domžal Ajdina Mulaliča. Hiter proti napad. Vetrih. Žogo je lepo podaljšal na levo stran proti Melnjaku. Lep prodor in gol! Ena proti ena. Darjo Melnjak. Izjemno lepo je zdajle prišel do strela Darjo Melnjak in izid je ena proti ena. Goste v vodstvo z ena proti nič, 4 minute pozneje pa je Melnjak izenačil. Zdaj le greče v kazenskem prostoru, priložnost in gol! Amedej Vetrih. Amedej Vetrih je torej popeljal Domžale v vodstvo z ena proti nič. Izgubili so v Celju in potem tukaj nepričakovano visoko, 4 proti 1 tudi v Novi Gorici. Zdaj je priložnost in preko gola. Ko so dosegli 69 golov, zdaj je pa priložnost za Krčane. Žoga v sredino, toda odbita žoga, pa še en poizkus. Žogo je prestregal širok. Domžalčani prevzemajo pobudo, strel in odlična obramba, pa še ena priložnost, vratnica. Vratnica je zdaj le rešila Žigo Freliha. Usmani oziroma Ibrahimi. Ibrahimi lepo na levo stran do Franića. Franić je streljal mimo gola. Mimo gola je zletela ta žoga. Ravno zato nekajkrat v zadnjih minutah sporočil svojim igralcem, da je potrebno ohraniti koncentracijo do konca. Očitno se... zadetek, zdaj le zadetek Ibrahimija. Do Jakolića. Marko Jakolić preigrava, padel je Jakolić in 11 metrovka. 11 metrovka za Krško. Prekršek široka in sodnik Bojan Tkalčić iz Maribora. In sedaj priložnost, da Krško pride do drugega gola. Streli preko gola. Preko gola je streljal Luka Vekić. Pa so doživeli še 18. letošnji poraz. Končni izid torej v Domžalskem športnem parku. Domžale Krško 3 proti 1. Ja, res je, nekako smo si želeli, bom rekel, več energije, kljub temu, da je za nas nekako se zaključuje zgodba. Poskušali smo mogoče v prvem polčasu ene neke nove stvari, ki nam nekako niso stekle. Po drugi strani pa treba fantom vsem čestitati. Mislim, da smo si pripravili predvsem v drugem polčasu ogromno enih priložnosti. Bi si pa mogoče želel še malo boljšo učinkovitost. No ja, dobro, to je pač iz mojega stališča razumljivo, ker moramo vedeti, da smo začeli z 3 mladinci, z 2 igralci, 98-letniki. To ni opravičilo, pač igrali smo proti zelo kakovostnemu nasprotniku. Na momente zelo dobro imeli to posest žoge, danes pač nam je bil to primarni cilj. Škoda, da nismo zadeli še iz 11 metrovke, vendar po vsem, kar smo danes videli, mislim, moram biti zadovoljen. Mislim, da fanti se niso... še posebej te mladi ustrašili tako renomiranega nasprotnika in jaz si želim in sem skoraj pripričan, da bomo v sredo dali še kanček več, ko pridejo eni bolj izkušeni igralci notri in bo še zanimivo.